Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Ministrstvo za zdravje je včeraj popovdne na Zdravstveni dom Ljubljana naslovilo pobudo o organizaciji vsaj dveh točk za jemanje brisov za PCR testiranje na koronavirus. Po poročanju medijev je zaradi povečanega števila naročenih na testiranje na cesti od Ljubljane proti Medvodam pred vstopno točko za testiranje v Stanežičah tudi danes prihajalo do zastojev. Ministrstvo je Zdravstvenemu domu Ljubljana hkrati predlagalo, naj družinski zdravniki bolnike na odvzem brisa za PCR testiranje napotujejo tudi k zasebnim izvajalcem. Na ministrstvu ob tem verjamejo, da bodo v Zdravstvenem domu Ljubljana storili vse, da bo odvzem brisov potekal kar najbolj tekoče in brez zastojev. Ministrstvo za zdravje je v torek na portalu e-demokracija objavilo predlog pravilnika o določitvi programa cepljenja in zaščite zdravili za leto 2022. Kot gre razbrati iz predloga, bi NIJZ na osnovi ocene tveganja in epidemiološke indikacije lahko opredelil skupine ljudi, ki bi jih v primeru nujnih razmer cepili proti COVID-19. Na NIJZ so minuli teden pojasnili, da so ministrstvu posredovali predlog programa, v katerem so predlagali tudi, da se v poglavju program odcepljenja za zaposlene med ostale navedene bolezni doda tudi COVID-19. Predsednik republike Borut Pahor se bo danes srečal s člani državne volilne komisije, ki jih je povabil k sebi, da jih tudi uradno obvesti o svoji odločitvi, da bo redne volitve v državnem zboru razpisal na prvi možni datum, torej 24. aprila. Ob tem se sicer pojavljajo tudi posamezne pobude za razpis volitev na zadnji možni datum, torej junija. Kot je napovedal, bo Pahor volitve razpisal 9. februarja, volilna opravila pa bi tako začela teči 14. februarja. Člani DVK so sicer v torek na posvetu na Brdo pri Kranju med drugim razpravljali o možnih oblikah glasovanja volivcev v karanteni ali izolaciji. Sklenili so, da bodo prihodnji teden organizirali sestanek z Ministrstvom za zdravje, Nacionalnim inštitutom za javno zdravje in strokovno skupino. Odbor Državnega zbora za finance bo danes nadaljeval obravnavo predloga novele zakona o igrah na srečo, ki jo je začel v začetku decembra. Z novelo se bo po zagotovilih vlade zagotovilo bolj pregleden postopek podeljevanja koncesij ter dodelilo več denarja za šport ter invalidske in humanitarne organizacije, o čemer pa številni dvomijo. Finančni minister Andrej Šircelj je takrat kot poglavitni cilj izpostavil vzpostavitev pravnega okvira, ki bo omogočal pregledno dodelitev koncesij za trajno prirejanje klasičnih in posebnih iger na srečo na podlagi javnega razpisa. Napovedal je večje varstvo potrošnikov ter tudi večjo varnost in stabilnost poslovanja prirediteljev iger na srečo. Izvršni odbor Desus bo danes obravnaval program, s katerim bo stranka nastopila na državnozborskih volitvah. Predsednik Desus Ljubo Jasnič bo izvršnemu odboru poročal tudi o aktualnih političnih stvareh, med drugim jih bo seznanil s pogovori, ki jih je o morebitnem povezovanju opravil s posameznimi strankami. Jasnič je takrat največ možnosti za povezovanje videl z nepovezanimi poslanci, ob koncu lanskega leta je v ta nabor dodal še SD. Ob tem je še poudaril, da so ključnega pomena za sodelovanje enaki temelji programov. Danes bo sprva pretežno oblačno, v južni Sloveniji bodo manjše krajevne padavine. Popovdne se bo od severozahoda zjasnilo. Najvišje dnevne temperature bodo od 3 do 9 stopinj Celzija. Danes bo sprva pretežno oblačno, v južni Sloveniji bodo manjše krajevne padavine. Popovdne se bo od severozahoda zjasnilo. Najvišje dnevne temperature bodo od 3 do 9 stopinj Celzija.
Jutri bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo, zjutraj bodo predvsem na severovzhodu kratkotrajne snežne plohe. Na Primorskem bo pihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 9 do minus 3 na Goriškem in ob morju okoli 1, najvišje dnevne od minus 1 do 5 na Primorskem do 8 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte Novo24 TV še naprej.